Alien Mama tukaj in za vas imam nov true crime po dolgemu času, ker ne vem, zakaj me je zdaj prej, da sem vas če snemala samo ene otoke, zgubljene ljudi, pohode in jame. Danes pa tako veliko brat in gremo na en zelo vešč, grozen primer, pač da res nesti. In imam jaz vas na piki res vsakič, ko vam dam na glasovanje opcijo enega zelo, zelo mladega morilca ali pa serijskega morilca, vsakič ko zagrabite. Oče, pa ta naš pa za 5 minut nehal lajati. Za 5 minut uviti. Zakaj? Aj ve vrca. No, vsakič zagrabite in vsakič hočete to poslušati in nekaj vam je res skul na tem, tako da sama. You know what? Sploh ne bom čakala, da nehal lajati. Najprej poslušajte tale klic. Can this be anonymous? What are you reporting? Double homicide that happened at April. You want to help me and then ruin my life. Fantek, zaradi katerega je sploh prišlo do tega telefonskega klica, ki so klicali in ga prijavili, kaj je storil, je bil Daniel Marsh. Vsi smo imeli na eni točki, tako kot otroc, skoraj zihar kakšne zlobne misli ali pa zlobne poteze. Mogoče smo bili samo kruti do česa ali koga, ker ne znaš čustvo vendati in prije do takih momentov. Vsak ima po moje kaj tacga, ampak ponad traje par sekund. Pomisliš in si tako, haha, whatever. Jaz kot otrok sem enkrat, ne vem zakaj, sem tako nož pred sabo držala, kao, a, se upam za bost. Meni se to skeri sliši, ampak itak se ne bi in sem bila samo ono, haha, daj da vidim, ne vem, koliko dolg upam ga sploh, ali ne vem, kaj sem hodila v glavnem. Hočem reči, da možgančki veliko čudnih stvari delajo, ampak načeloma na podlagi tega nič ne ukrenemo, eni pa pač žal ja. Daniel Marsh se je tak že rodil in z leti so njegovi možgani in umi, kar se njemu odgajalo v glavi, postali samo bolj darker in temnejši in hujiš. Dokler ni pač storil enega bizarno krvavega in groznega zločina, ubil je dve osebi in še vedno in zaradi tega v zaporu in v tem mogoče premleva, ne vemo. Boste se na koncu sami odločili, kaj mislite, da počne? Pot tega zločina nas prepele v mesto Davis v Kalifornijo. Rojen je bil 14. maja 1997, torej kaj, 5 let mlajši zdaj od mene, še vedno živ. Je to dvojček, by the way, so to dvojčki, jaz pa dvojčki pač. Njegova mama in oče sta bila Bill in Sherry in že tukaj se ful pomemben ni temelji za njegov otroštvo začnejo, ker je imel ful nenavaden čuden otroštvo. Ko je bil Daniel star samo 2 leti in njegova mami doživela pretres možganov, ampak ponovati pretres možganov taka neprijetna stvar, greš v bolnico, v mečkem poležiš in preslej si načeloma ok, čeprav je nevarna stvar, ta pretres možganov bil mečkem drugačen, ker je bil tako močen, da je ona doživela izgubo spomina na celi črti, ali pozabila je, kdo je njen mož, pozabila je, kdo so njeni otroci, Daniel je imel še sestrco. Pozabila je na vse, pozabila je na svoj življenje in 4 leta je ni bilo doma. In kaj otrok posledično doživi? Totalne abandonment issue, pač itak primer je bil zakompliciran, razlaga je obstajala, zakaj mamici ni doma, ampak kako boš to razložil 2-letnemu otroku? Ne boš mu, pač samo počutil se bo zanemarjenega in brez mami bo. Ko je ona po 4 letih prišla domov, tukaj se zgodba še lahko začne, ker ona ni priznala, da je izgubila spomin. Ni priznala, ni rekla, verjamem, ja, to se dogaja, rekla je ne, jaz sem čist v redu, nikoli sem spomina zgubila, sem nehite me tle omejevati in oklepati in grem svoj life naprej, ker je bilo bizarno, ker je bilo grozen za Daniela, ker je vse čas doživljalo in podoživljalo prepire doma. Fucking VTA. In to ni še nič, ko je imel Daniel 10 let, je imela njegova mami afero. Ampak ta afera ni bila s komorkoli, ta afera je bila z Danielovo učiteljco, torej. Ok, tale intermeco na hiter mogla sem, nujno vam povedati, lih slučajem poteka še vedno jesenska razprodaja bolani popusti na Jim Beamu, tako od 20-80%, tako da tlejle vidite približno, kaj vse je, če ti nekaj pade v oči, veš, da moraš iti pogledat, drugače pa vedno tudi koda Alenka 5 na Jim Beamu, zdaj pa gremo v ta video. In ženska, torej šla je iz moškega na žensko, spet ne vem, kaj to otroku naredi v glavi in pa ne na kjerokoli žensko, ampak friki njega učiteljca. Tudi je res ono parenting 101, hočem reči, nista bila najbolj najboljša starša na svetu. Tle, on je bil že rojen načeloma pač nezdrav, ne v redu, bom rekla psihopat, ampak njegova kolerika se je ful nabirala, postavil je ful jezen, opravljen jeza se je v njemu nabirali in pa še to spremljal, takrat se je oče valjda že v celu, še to je bilo pa je vse na 2 koncih že in pa še to, da je bil oče homofob. In Daniel je s to svojo jezo povzel vse občutke po fotru in je dejansko, se pravi, živel je s tema dvema. One, da ste kar nekrat hotle ta učiteljca in mami Sherry ste ga hotle kar nekrat vzgajati, kada je vse v redu, jaz da sem imel tvoje mamice, itak da mu ni bilo v redu, pa še zmerjal jih je zaradi tega, ker se je od fotra to naučil, homofobstva, in jih je zmerjal z najgršimi psovkami, tako da je bila cela
štala. In pri teh 10 letih je tudi začel imeti fantazije o umorih. Torej začel fantazirati isključno samo, kako bi ubil to učiteljico, kako bi prerezal vrat in tako naprej. Daniel je bil vedno dokaj odprt, ker je prišlo do teh njegovih nagnjenj in kako se je počutil in so njega dejansko, vse so videli, da se čudno obnaša, so ga dali na terapijo. In on je ves čas na terapiji govoril tak, to, kaj sanjar, da ves čas sanjar samo, da bi njo zaklal in ubil. In ves čas je govoril, da niso fantazije, ampak da resen misel, ampak nikoli ga zares ni noben vzel. Če mislite, da je to konc njegovim travmam, niti približno še. Leta 2009 je Daniel pri svojemu očetu, torej je ločeno skrbništvo, živi malo tam. In on je takrat star 12 let. In njegov oče očitno ima problema s srcem in en dan tega očeta z imenom Bill zagrab srce. In njemu je prebil shit. Po moje bo imel infarkt, po moje me bo kap, kaj zdaj? Zgrabil je Daniela, ga vrgal v avto in je začel voziti proti bolnišnici. To drugač ful smart poteza, ker kaj bo naredil 12-leten otrok. Ampak, ko sta se vozila, je fotra bila tok zgrabil srce, da ni več mogel kontrolirati avta, še vedno pa je imel nogo na plinu in takrat je Daniel prevzel vajeti v svoje roke spet. V bistvu abandonment, sam sem za vse, zgrabil volan in saj tok obladval avto, da ste se tako v easy crashnila v en zid, ni bilo hujš, sem pač ustavila ste se. In potem je šel Daniel, ker je videl po televiziji, kako se človeka uživlja, kako delati se srcem, je šel CPR izvajati na svojemu očetu in ga je rešil. Svojega očeta je torej Daniel rešil in postavil cel lokalen junak. Vsi so ga poznali, ampak njemu osebno je bilo to grozen, ker je bil popolnoma zatraumiran, dobil še neko nagrado, reče se je Red Cross Heroes, nekaj tacga, ampak njemu je bilo to grozen, ker kadarkoli je prišel v blizu očeta ali pa v ta njun dom, odkjer sta šla, je podožilo travmo, kaj če se spet nekomu zgodi, folk kar neki ima krka pi, kaj, da v glavnem ni bilo to v redu za 12-letnega fantka. On je bil pa Daniel star 14 let, se pa pri njemu res začel poznati uno, da ima vse svete lastnosti psihopata. Torej imel je sveti trikotnik, reče se mu McDonald's triada se reče. Torej, da imaš nagnjenje ubijati živali, da imaš nagnjenje k požarom in da močeš poslo. To je Holy Trinity, ki pomeni, da če vse to imaš, si praktično zihar morilc in ja. Zdaj, da sem šla malo v svoj svet, ki sem dojela, da jaz sem bila ful mehna, sem ful rada kurla v sabi, pa mačko sem mučila. Ampak nisem pa... Oh my god. Poleg vsega tega, ja, 14 je bil star, ampak postal je tudi bizaren alkoholik. Ne tako na izi malo pil, malo to, ampak res alkoholik. Ves čas je pil doma, je uničeval, brcal kauč, drl se je na vse, zmerjal je vse in velikrat ga je mami napodila k fotru, je rekla, da ste imam pej tja. Je šel k fotru, enkrat je tudi fotr potem ven vrgu, torej bil. Do njegov največji problem takrat, to ga štekam, ni bil to, da bi čutil preveč ali pa da bi bil jezen. Takrat je njegov problem ratil to, da ni čutil nič. Je numb, torej itak depresija in vse to. In se je začel tako probat olažiti, da se je samo poškodoval, kakorkoli se je že dal, da bi karkoli čutil, vsaj bolečino, vsaj strah pred bolečino. Ampak, ja, prestal je na koncu obolen. In obolen si je dobil na drugega to kakor depresive. Antidepresive, obviously. Smo leta 2013 in Daniel ima probleme z alkoholom, pa še mamila oziroma druge substance je imel, pa še imel je tablete razne in antidepresive, torej bad kombinacije in njegove fantazije so se samo stopnjevale, torej v smeri umora. Problem tukaj je, da on ni imel več fantazije samo umoriti več to učiteljico, ampak kogarkol. Na tej točki mu vsem, ko ga ubija, sem hotel nekoga ubiti. To vem odkud, ker je preprosto govoril s terapeutom, pa school counselorjem je govoril o teh stvarih in je direkt povedal, še hujše, zdaj levo se bo narad vrgal, ampak on je danes v šoli povedal, jaz želim imeti school shooting, mass shooting, je rekel, ampak ba je, če otrok točno ne izrazi, koga točno želi ubiti in zakaj, ne more ukrepati, ne more policije klicati in niso nič naredili, ker je bolano, ker ponovat so school shootingi itak čist na blef, sem da pride in postreliješ, ne pa enega določenega, a ne, tako da bolano. Pa še take zgodbice je imel. Ja, v bistvu idealno zdaj bi bilo, počutam se, da bi rad določenim sošolcem odrezal veke dol, da bi bili prisiljeni gledati, druge sošolce bi pa slekel iz kože in drugi bi to gledali, pač. Ampak naredili so nič. Ko je Daniel star 15 let, njegove fantazije nič ne umirijo, ampak ima pa punco. Ne vem, kako je do tega prišlo, po mojem so bili tako mečkan bad družba, ker so na skrivaj pri nekomu doma gledali snuff filme. To so pa filmi, ki so dejansko ilegalni iz dark weba ali pa ga kupaš ali whatever, ker dejansko ubijajo ljudi, v tem primeru bolj ženske.
In to so gledali. Takrat že so bili njegovi tako ozorniki, bogovi, njegovi vodiči so bili Damar in vsi teli slavni morilci, ki so pač prepeljali nekoga dan in ga ubili. In to je bil njegov cel life. Vsem je to govoril, ampak očitno ga noben je vzel resno. In potem je šlo enkrat končno tako delač, da je ubil mačka. Ne vem, kjer ga vlam, enega mačka je ubil, folk je to zvedel. In tako ni tako skrivo stvari, ker je bil ponosen na njih, a ne? In je pristal potem v umobolanci. In ne vem, zakaj je točen, kaj se je zgodilo, ampak je v dveh tednih je bil zuni. Ampak ko je šel ven, so potem unik so not ostali, kolegi, whatever, so povedali, da je vsem razlagal, da zdaj bo pa zares ubil. Zdaj pa redi, zdaj gre pa v life ubijati. Ja, in ni bilo dolg. Doma se je z Billom in Sherryjem, torej z mami in očetom, se je odvijala še ta bitka po sodišči, kdo ga bo imel. In potem je bil on takrat že toliko star, ne polnoleten, ampak toliko star, da se je rekla, kaj bi pa tirati. In on se je odločil takrat, da bi imel še naprej shared custody, tako kaj imel do zdaj. In na koncu to itak niso toliko upoštevali in ga je dobila Sherry. Malo zatem pa sledil umor. Umor se je zgodil ne tam, ko boste zdaj mislili mogoče doma pri Sherry pa pri tej učiteljici, ampak pri enemu starejšemu. Nič hudega slutečmu paru. Bila sta Oliver Chip Northrop in Claudia Maupin. Oba so bila stara okrog 80 let, ustvarila ste si ful lep življenje, imela ste otroke, vnuke, rada ste se imela res lušten parček v soseski. In zakaj ravno ona dva? Ni bilo lih razloga, razen tega, da je prej preveril 15 hiš in šele pri tej hiši je dolgo odprto okno, da je lahko splezal noter. To je bil 13. april 2014. Po noč, ko so ona dva spala, je noter prišel z smučarsko masko, z rokavicami in pa čevle je imel za selotejpanje, tako da niso mogli puščati nobenih sledi in česar kol. Prišel je njeno spalanco počas gor in jih je 10 minut gledal, kako spita. Klaudija se je takrat baje zbudila in začela upit in on jo je zaradi tega posledično začel zabadati in klet. Od te točke naprej je rata ful tako nagražno, tako da če je komu to prej težko poslušati, ne skipa nekih 30 sekund, 45, ne vem, gledam, zdaj bo ne jeste. Klaudijo je zabodil 67-krat, njega moža Čipa pa 65-krat. Ful je užival v tem, tako da je hotel še več, njemu je bila to droga, po letih in letih in letih in je še veliko več naredil. Žrtvi je ba je odprl, ne vem kaj, trebuhe predvidevam in ima je ude porezal preč, torej predvidevam, da roke, noge, mogoče še na mednožju kaj, ne vem. Potem je imajo odstranil tudi maščobo z telesa, jaz ne razumem sploh, kaj je teh teles ostal, pač nagražen. In ki ni več vedel, kaj še bi na konc bil in je, ne vem od koga telefon, ali od Klaudije, ali od ne vem, od svojega, ne vem, ga je zaprl v trebuh od Klaudije, kozard za vodo, ki je bil očitno tam na omarci, ga je pa zaprl noter v čipa, torej v trebuh. V trebuh je zaprl te stvari. Drug dan tega starejšega para ni bilo v cerkvi, ker je mislim, da imela ona neke obveznosti, pa on je imel neke ene aktivnosti in ker jih ni bilo, so rekli, mečkam čudan, pa obeh ni, da gremo preveriti in so šli preveriti in noben jih ne mogo pripraviti na to, ker jih je doma čakal, pač dobesedno ostanke ljudi, a kaj, jaz bom moj kopel krvi, I don't know. Jasno je bilo, da je šlo za umor in začel se razmišljati, a ja, pač najbrž uloma, ne, najbrž rob, ker te starejši so ful dovzetni za to, ker se ne morajo braniti, šipki so in je zelo hitro ugotovili, da ni bilo popolnoma nič ukraden, nič premaknjen, nič spremenjen, nič ni manjkal, nič ni bilo čuden in očitno je bil zelo bolan, hladnokrven umor, ampak še hujše je bilo pa to, da niso imeli niti malo sledu za storilce. Niti malo, niti odtisa, niti nič, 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 popolnoma nič, nič. Primer se je samo stavil in je ratov hladen, tako zelo hiter. Niso imeli popolnoma nič in čist dorkoli bi bil lahko sumljenc. In zdaj, što se je bilo v tem, da je bilo Danielu to toliko ponos, kaj je on naredil, ker se veste, kdo so bili njegovi idoli, pač Damar pa tele, da je sam povedal, kaj je naredil. Svojim prijateljem, vsem je v detajle povedal vse v dadožel, ker ni mogo biti, hotel je, da nekdo ve in se povežnat in očitno je te kolega vsaj toliko šokiral, da je potem prišel do tega klica. Njegov best friend ga je, ne best friend, njegov friend ga je izdal, stokrat je sam ponavljal to, da oni nimajo nadzorovanja, da ne povejo njegove mami in da hoče biti anonimen. To ga je najbolj skrbelo do vsega, ampak ja, v glavnem povedal je to. Can this be anonymous? What are you reporting? Double homicide that happened at April. You're reporting that or you have information regarding that? I have information regarding that. What are you calling to report, sir? The double homicide that happened in April. In Daniela so tudi pojk malo spravili na policijsko postajo in začeli ga lepo izprašovati, ampak njegova prva tehnika je bila, da je vse popolnoma gladko zanikal, pač ko da nič ne ve, ve sem, da je en par, jo, ena, vas sta umrla in bilo je kao nesti in to je vse, kar je on vedel. Yeah.
couple's house and help them. Of that one kid that, you know, there's always that one outcast. Ker je policija načeloma verjela, da je on kriv, so obrali tisto tehniko, ker se pretvarjajo, da živejo, da je kriv, samo da mora priznati. To je neka tehnika, nekako se že reče, in so rekli, Daniel, mi vemo, da si itak to naredil, rabimo samo, da priznaš. In potem se je on šele zlomil in je priznal in je sprve rekel kao, I need help. Najbolj bizarno pred tem je, če gremo malo nazaj, od tega, kaj je on to storil, pa potem do tega, ki je bil dejansko obtožen in prišel na policijo, je on vmes bil končno javno razglašen za psihopata. Torej, na psihiatriji so ga označili za psihopata. Ček, ampak on je potem ratov študent oziroma dijak šole. Ne vem, ali delno se mi je smilo ali ne vem, kaj je počel na tej šoli, da je ratov dijak šole. Preden so ga obtožili za ta umor. Mislim, bolana kombinacija. Pol se je pa tle ful enih stvari dogajal. Najprej je dobil 52 let brez pogojenega izpusta, čeprav je bil mladoleten, ker je zelo nenavadno, ampak najprej so hotel čez prijeti kao s tem, ja, mačkan se mu iztrgal, imel je ful enih tablet, imel je ful enih problemov, alkohol pa vse, ampak ko so videli ta trupla, so rekli pač ne, to ne more biti povezan ne s tableti, ne z alkoholom, pač to je čisti psihopat, zelo nameren, bolan šlovk. Kasneje je dobil eno luknjo v zakonu in je dobil po 25 letnih možnosti izpustitve, pa mislim, da to še vedno velja, ampak zdaj najbolj bizarna stvar je to, jaz osebno, psihopat je psihopat, ok, psihopat nima čustv, psihopat je. Če je psihopat, je psihopat. In ta model je šel na TED Talk. Na TED Talk. In jaz ta delček sem gledala, pa ful ne džadžam naprej, če nekaj za zihar ne vem, pa tudi zdaj ne vem, ampak tako, ko on govori, men to ono, to fucking nasty. Pač, če me ne vprašaš, je to taka manipulacija, da ji ni repa, ko se reče? Pač, me vprašaš, to taka manipulacija? Mislim, že to, kako govori, men vajba tok narobe, ono, neprisno, pač, ono, kao zavešča ljudi o tem, kaj se zgodi z bogmo človeškmo uman, če mu daš vse od mamil do alkohola, do tablet, da gre vse narobe v glavi, ampak ja, če mi on, se razumem, njemu se je nenormalno veliko groznih stvari zgodali in je videl rešitev samo v tem, da pokole ljudi, ampak da je pa zdaj kar naenkrat super in da ko vam prišel, da naj ubijo, pa jaz iskreno ne verjamem, čeprav to res ni zdaj moj problem. Pogledaj, dragi moji, to je bil ta primer, bizaren čist. Podobne ideje mi pišite v komentarje, se zagledamo kmal, Ellen, mam, out, bye.